Madonna, tole poletje letos je pa res, kako je lepo, toliko je tudi vroče, jaz se kar s krožniki hladim. In kaj je najboljš narest polet, najboljša pijača za se osvežiti? Limonada. In zadnjič sem pil roza limonado. Ne vam povem, danes bomo nekaj s tem naredili. Lepo sem se usedel v senčko v en lokal in naročil roza limonado. Vprašam natakarja, kaj to je, in noter je bila v bistvu malinov pire v limonadi. In danes bomo to roza limonado dodali v pito, ker si zaslužite več kot samo limonado. Kokosovo moko prepražimo v ponvi. Toliko časa, da porjavi. Na enak način prepražimo še pekane ali orehe. Oboje prestavimo v multipraktik in zmešamo v drobno mleto moko. Tole našo čudovito testo za pito bomo sedaj dopolnili še z 80 grami moke. Dodali bomo še 50 gramov kristalnega sladkorja, sol in kardamom, vse skupaj premešali in na koncu dodamo še stopljeno maslo. Dodamo sladkor, sol, kardamom in premešamo. Na koncu vlijemo še stopljeno maslo in premešamo toliko, da se vse poveže. Vzamemo pekač premera 20 do 22 cm. Obložimo ga lahko s papirjem za peko, če je potrebno, če je pa non-stick pekač, pa sploh ni panike. Jaz bom pa vse skupaj še namastil. Lahko uporabite tale čudovit sprej, ki zelo prav pride pri peki ali pa kar z malce masla. Maso prestavimo v pekač in oblikujemo osnovo pite. Prestavimo v zamrzovalnik za 10 minut. Testo za pito zdaj pečemo pri 180 stopinjah. 25 do 30 minut. Slepa peka, tukaj ne potrebujemo obtežitve, zato ker je malce drugačna struktura testa. Zdaj je pa nastopil čas, da naredimo roza limonado. To bomo naredili tako, da bomo limonin sok zblendali skupaj z malinami in potem iz tega skuhali nekakšno slaščičarsko kremo. Limone ožamemo in precedimo. Vlijemo jih v mešalnik, dodamo maline in vse dobro premešamo. Precedimo. Naša luštna roza malinina limonada je pripravljena. Nadaljujemo pa tako, da v skledo ubijemo dve celi jajci, dodali bomo pa še dva rumenjaka. Dodamo sladkor. In premešamo. V lonec k limonadi dodamo še ribano limonino lupinico. Segrejemo do vretja. Vročo limonado nato počasi vlivamo k rumenjakom in vmes nenehno mešamo. Nato vse skupaj vrnemo nazaj v lonec in kuhamo dobrih 5 minut na nizkem srednjem ognju. Vse skozi dobro mešamo.
krema se mora zgostiti. Kuhano kremo sedaj precedimo. Čisto na koncu, ko je krema praktično že pripravljena, dodamo noter še maslo. Dodamo pa tako košček ali dva hkrati, premešamo toliko, da se vpije noter v kremo, da se stopi, potem pa dodamo novo maslo. Dodamo aromo vanilje in premešamo. Čisto na koncu smo že praktično samo še tole roza limonado, čudovito kremo, vlijemo v ohlajeno, nujno ohlajeno, testo za pito. Potem bomo tole prestavili v hladilnik za nekje 4 ure, najbolje čez noč in na koncu še okrasili. Kremo vlijemo v ohlajeno pitno osnovo. Malce izravnamo in prestavimo na hladno za vsaj 4 ure, najbolje čez noč. Pito okrasimo svežim grozdjem in postrežemo. Dober tek!